Na srečanju z Alenko Bratušek so delodajalske organizacije in združenja prevzele obvezo, da do 10. avgusta pripravijo nabor predlogov ukrepov za ponovni zagon gospodarstva in izhod iz krize. Kateri so tisti ključni ukrepi, ki jih skupaj predlagate vladi Republike Slovenije? Predlagamo ukrepe na štirih področjih. Najprej ukrepe na področju davkov. Mislimo, da je nesprejemljivo, da se davčna obremenitev gospodarstva povečuje, da naraščajo torej davki. Potem smo predlagali ukrepe za zagon gospodarstva in povečevanje konkurenčnosti. Potem smo predlagali ukrepe za sprejem reform, ki jih potrebujemo. Gre za reforme na področju zdravstva, trga dela in pokojninskega sistema. In nazadnje predlagali smo tudi ukrepe za to, da pride do odprave bančnega in finančnega krča. Kaj gospodarstvo sedaj pričakuje od vlade? Mi se vladi ponujamo, da naši strokovnjaki sodelujejo v različnih delovnih skupinah in pričakujemo, da nas bodo v te delovne skupine čim prej vključili, kajti časa res nimamo veliko in naše mnenje tudi je, da moramo delovati sočasno. Če nas ne bodo vključili, mislim, da je to tudi njihova legitimna pravica, pa pričakujemo, da bodo te ukrepe upoštevali in da bomo torej imeli čim prej kakšne rezultate.